Akademska slikarka z umetniškim imenom Azita je likovno umetnost študirala v Iranu. Po selitvi v Slovenijo je študij nadaljevala pri nas. Tukaj si je ustvarila z družino. Z Iranom jo povezuje tradicija in tam so ostale sanje, bi lahko rekli ob pogledu na njena dela, v katerih vedno znova najde stične točke na videz različnih kultur. Dve srce imam. Tukaj v Sloveniji, pa tudi v Iran. Sem nekrat lepo bo dva kultura, simbolizm blizu naredim. Kristijaniče, judiče, muslimat, vse mi smo za Boga dragi. Pa hočem to vse bomo bili skupaj prijatelji. Slike so polne simbolov, poznanih v obeh kulturah, jabolko in granatno jabolko kot simbol plodnosti, zdravega življenja, golob kot simbol svobode duha. Brez enega samega verskega, religioznega simbola je uspelo ustvariti simbiozo med tremi religijami, ki dejansko se krščanstvo in islam kot v obliki dveh golobov se napajata iz studenca, stare zaveze, v zadju je pa sinagoga. Se pravi, resnično tri monoteistične vere črpajo iz istega izvira. Univerzalna duhovna sporočila spremljajo še tradicionalne vrednote ljubezni, družine v povezavi z žensko energijo kot temeljnim ustvarjalnim principom. Tako kot na slikah Azita tudi v življenju ohranja obe kulturi. Poleg slovenščine doma govorijo tudi perzijsko. Mi povemo dober dan, ruzetun beheir, dobro jutro, sobhetun beheir, salam, to je zdravo, živjo, ostanite zdravo in srečno, mi povemo salamat bošit v hošhal. Razstava Azite Biol Hedajati je v galeriji Društva likovnih umetnikov Maribor na ogled do 12. marca.